Danes pa smo jo mahnili sem na Notranjsko, kjer bomo spoznali prav posebno posestvo. Posestvo Bajer svojo dolgo tradicijo gospodari tukaj v Notranjskih koncih. Svojo iznajdljivostjo so nas že velikokrat presenetili. Danes pa smo se oglasili tukaj z namenom, da spoznamo slovensko avtohtono pasmo, ki sicer izvira iz Istre in jo imajo tudi tukaj na Notranjskem. To so boškarini. Kmetija Bajer ali pa v novejšem času posestvo Bajer je tle na tem območju že 300 let, oziroma 1726 je uradni zapis nastanka kmetije. Takrat je bil v cerkvenem urbarju zapisan prvi gospodar in pač mi smo rekli, takrat se je ta kmetija postavila na noge. Zgodovina je pač taka, v osnovi je bilo tle v našem zaledju, se je imela Kočevska graščina, ki je na 2 kilometra stran od nas, je imela ribogojnica in ti ljudje so pač prišli na to območje iz sosednje vasi iz Vrhnke. Takrat so se pisali Avsec in so prišli sem, da bodo čuvali te ribe, da jih raja tle okolj ne bi pokradla, oziroma da so ostale ribe nepoškodovane oziroma v istem številu, kar se tiče potem lastnikov graščakov. Kasneje so si postavili mlin, ki je pač izkoristili te vodne vire, ki so tlele. Mim grede imamo 7 studencov na našem območju, ki so v zadnjih sušah tudi letos vsi presahljeni, kar je bilo za nas nedojemljivo, da na tako vodnatem območju, da se to lahko zgodi. Ampak narava kaže svoje zobe tudi v tem segmentu zagotovo. Torej, mlin, kasneje so si postavili žago, eno manjšo kajžico tudi tle. In se pravi, tle na tem današnjem območju je potem nastala kmetija. Seveda pa so se priklopili še hlevi, pa svinski hlev, pa gospodarsko poslopje, tako da imamo trenutno na kmetiji 9 streh. Mi dva se z ženo, sva 9. generacija tukaj na kmetiji, tako da smo tudi na to ponosni, oziroma da smo tudi, da rečemo, tradicionalni živinorejci, ker vedno je bilo pri hiši zdraven pa 2 parov konj, je bilo tudi tam nekaj 4-5 glav goveje živine, pa tudi kakšna drobnica in tako, ampak seveda konj zdaj več ni, tako da zdaj je glavni fokus na živinorejno. In redimo 3 pasme na kmetiji. Prva je, se pravi, Wagyu, oziroma križanci Wagyu Angus. Potem je Dahomey pasma, imamo tudi eno predstavnico Cike. In v zadnjem obdobju tudi, se pravi, istrsko govedo. Zdaj, zakaj istrsko govedo? Mičkanje je za naše kraje nenavadno, da so prišli na našo kmetijo, vendar jaz imam ene prav posebne načrte s to pasmo, ker jih računam, bomo rekli, skrižati, gospodarsko skrižati se s pasmo Wagyu. Zdaj, istrsko govedo kot tako je seveda prepoznavno kot delovno govedo. Delovno govedo naprej pomeni, da ima izredno kvalitetno meso in moja zgodba je pač ten, da 2 kvalitetni pasmi delovnega goveda, se pravi boškarina in Wagyu, skriža med seboj in bomo potem videli, kaj dobimo. Naše krave so prišle tam, cirka 4 mesece nazaj so prišle na našo kmetijo, sicer se z Istre, oziroma se z osrčja tega istrskega ali pa boškarin genoma, to je zaledje Pule. Imel sem srečo, da sem na kmetiji, kjer sem pač te živali odbral, da so imeli, mislim, da enih 50 glav živine. In ti, se pravi, teh istrskega goveda, te živali so prišle na to domačijo iz cele Istre, tako da, ko sem jaz prišel na kmetijo, pa ko mi je lastnik Marko to razložil, so se zame odprla 9 nebesa, kar se tiče, se pravi, genetike ali pa pasemskega izbora. Zato sem pač, sem imel možnost, da sem odbral 3 različne tipe istrskega goveda. Če začnemo se s to svetlo, veliko kravo, ona je predstavnica prav največje veje Istrijana. Zelo mirna, zelo crtljiva krava in mi je veliko veselje. Njeno ime je Mandula. Potem ta druga je K
krava, ki je, bomo rekli, normalnega okvirja, to je ta temnosiva krava. Potem pa začena telica, ki je zaenkrat troletna, ki je zaenkrat mičkeno manjšega okvirja, ampak mi je bila zelo zanimiva zaradi njenega, bomo rekli, prav genom specifičnega rogovja, ki gre njeno rogovje zaenkrat raste v pravilno zvon obliko, to, kar je tudi pasemska značilnost, se pravi, istrskega goveda. Ta pasma je zagotovo stara vsaj 600 pa več let. Jaz ti rečem kar tisočletna pasma, pa mislim, da se nisem dosti zmotil tako breko v globoko v teh študijah, ko sem to prebiral, nisem prišel. Je pa dejstvo, da izhaja ta pasma iz podolskega goveda. No in od tam, se pravi, iz podolskega goveda je prišlo pač to govedo tudi v Istro. Ena veja se je odcepila, je šla proti Italiji, v Toskano. Tako da rečemo, da je tudi, se pravi, Chianina govedo, to je italijanski nacionalni ponos, tako kot pri nas cika, recimo, izhaja isto iz podolskega govedo. In potem sem vrtel še dalje pa dalje in sem gotovil, da so tudi Španci dobili eno vejo od tega podolskega goveda. In od tam iz Španije so jih v srednjem veku naložili na ladje, ko so začeli v Ameriko na veliko hodati in so jih peljali tudi v Ameriko, to te živali. Se pravi, dajmo reči podolsko oziroma neko špansko podpasmo. In iz tega je v Ameriki nastal Texas Longhorn. Tako da je, rekel, zgodovina te pasme zelo bogata, pa tudi te veje teh živali so sicer, bomo rekli, raznolike, ampak v osnovi, kar se tiče okvirja, pa tega zelo podobno. Kot sem že prej rekel, to je ta naša največja krava mandula, stara 8 let in bomo rekli, kar pri njej bom mičken predstavil pasemske značilnosti teh živali. Se pravi, eno stabilen trup z močnimi nogami, ker je, kot smo že prej rekli, žival delovnega značaja oziroma delovno govedo. Seveda so zelo prepoznavni po svojem rogovju. To rogovje je bilo pač namenjeno, dajmo reči, predvsem obrambi oziroma s pridom so jih izkoriščali tudi na tak način s takim štrikom, ko so se živalmi delali, da so pač na štriku jih tudi vodili ali pa pole mi rečemo s jermički oziroma s temi homati ali kako čem reči za govedo. Zgodba tega štrika, ko sem jaz to kravo videl v Istri, sem rekel lastniku, Senko Marko, ta štrk bo šel zraven, ne ostane glih tako kot je, ne? Ker mi je to impozantno oziroma tudi žival je navajena, da ima to skozi nekaj okrog rogov in jo to nič ne moti. Ne? Ta krava je izredno dolga, tudi težka, zbih zanj sem jo enkrat tehtov, ima zdaj okrog 900 kil, tako da ko bo visoko breja, bo seveda prišla blizu tone. Ker sem prišel na to kmetijo v Pulo, kjer sem odbiral živali, sem seveda to kravo prvo zagledal. In sem temu lastniku rekel, Marko, ta je na prodej. Kriče tam zadej, je, ali če biti puno para. Sem rekel, dobro, puno para, ampak sam povejte, če jo lahko vzamem. In seveda je rekel, da ja. Zakaj točno ta krava? Zato, ker je, jaz rečem, za mene kot živinorejca ta krava reinkarnacija vola, ki sem ga videl pred 35 leti, glih tako v hrvaški Istri, tam tudi, tam v okolici Pule. Kad sem se prvič srečal s Boškarino, tam sem bil sam, s tem, to je bil en vol, podoben kot ta krava, ali pa isti, rečemo, zelo miren. Vedel sem, da je to Boškarin in potem je ostalo. In ko sem prišel pol na kmetijo, sem zagledal to kravo, sem je filan za 30 let, 35 let nazaj zavrtil. Zato sem to prvo rekel, Marko, je ta krava na prodaj. Je taka zanimiva zgodba, ne? Kako se ti konc koncev tudi želje čez desetletja lahko uresniči.
No, zdaj smo prišli še k eni drugi pasmi, ki imamo na našem posestvu, to je pasma Dahomej. To je ena prav posebna pasma, ki je tudi prišla s prav posebnim namenom na našo kmetijo, ker je to najmanjše govedo na svetu. Bomo rekli tako, najmanjše govedo na svetu, ki ga je Bog ustvaril. Se pravi, da človek ni imel prstov zraven in te živali so, bomo rekli, kar se tiče trupa, skladne, torej je telo skladno se z nogami, dostkrat se dogaja pri teh mini pasmah, da jih ljudje skrižejo in se pojavlja ta, se pravi, fantomski sindrom, kar pomeni, da imajo živali normalen trup pa skrajšene noge ali pa zelo veliko glavo napram telesu in tako naprej. Te so pa take, kot so, tako, kot sem rekel, že od zgore. Prihaja ta pasma iz Afrike, imenuje se Dahomej govedo in ime je dobila po, se pravi, belgijski koloniji, ki je bilo v tistem obdobju se imenovala pač Dahomej, kraljevina Dahomej. Zdaj je pa to država Bianin v tem afriškem, v centralni Afriki. V Afriki ta žival več ne obstaja, ker je bila gospodarsko nezanimiva, ker je bila premajhna. V Evropi pa je približno enih 2500 kosov te pasme. Imamo 4 krave in 2 bika in glede na to, da jih imamo že kar malo preveč, mislim, da jih je zdaj trenutno 10, smo pripravljeni 2 kravi in enega bika tudi prodati. Tako da, če koga zanima, z veseljem se oglasi, pokliče, pa bomo kakšno rekli. Zdaj smo v enem prostoru, ki mu pri nas rečemo tudi kravi hotel. To je skedenj, ki smo ga malenkost preuredili, ali pa bomo rekli preuredili v namen, se pravi, spet govedoreje. V tem skednu so živali, bomo rekli, v svojem zadnjem obdobju, tam približno 6 mesecev pred klanjem. To pomeni, da jih tlele notri malo boljše futramo. Na globokem nastilu so, pač v zračnem prostoru, tudi sama zgradba je impozantna, ki je tamle tudi letnica iz leta 1869. Dali smo jim tam tudi eno sliko, tako da vse, kar pripada hotelu, je tudi v našem tem starem hlevu. Živali so noter, če je, recimo, če zimo, če je lepo vreme, jih spustimo tudi v napašnik, drugače so pa v glavnem tukaj in lepo živijo tisto svoje zadnje obdobje, kar se seveda pol pozna tudi pri kvaliteti mesa. V naši štali imamo tudi eno prav posebno sliko. To je slika s našo etnološko notranjsko posebnostjo, ostrnico. Prav iz, bomo rekli, teh parcel, pač ta slika je nastala na parcelah, jih mi tudi kosimo. V ozadju je snežnik, naš notranjski triglav. Ostrnice pa zato, ker je to še vedno velja, da je ostrnica ali pa seno osušeno na tak način na zraku, sinonim za zelo kvalitetno meso. Zato smo postavili točno tak motiv in tudi ljudem radi povemo, da naše živali jedo kvalitetno ali pa podobno, kot je bilo včasih seno na ostrnicah. Zdaj je seveda se zbal, ampak res se trudimo, da kar se tiče kvalitete krme, naredimo maksimum, kar se da. Da malo glas. Tako, ja. No, tle imamo enega predstavnika pasme Serama, kot smo rekli, najmanjša kura na svetu. Z Indonezije doma in absolutno ne marajo mraza. Prišle so pa k nam lih s tem namenu, ker so pač mične take, bomo rekli posebne. Drugač pa zanimive živali, te so sicer zdaj že kar malo starejše. Tako da upamo, da bomo v naslednjem letu še dobili potomce od njih. Na posestvu Bajer imajo poleg boškarina in ostalih čistih pasem tudi nekaj gospodarskih križancev. Pojdimo si pogledati, kaj vse se tukaj najde. Thank you.
No, tle smo zdaj pa med križanci, med Angusom in Wagyujem, ki jim nakratko rečemo Wagyu Angus. To je to gospodarsko križanje, ki sem ga tudi omenil, kjer smo združili dve najboljši pasmi mesa, oziroma goveda, kar se tiče mesa, se pravi japonskega Wagyuja pa škotskega Angusa. Nekako so tretirane med barikovniki v svetovnem merilu kot prva in druga najboljša pasma za meso. In pri nas imamo križance, se pravi neko medium vrsto med temi dvemi pasmami. Zdaj, meso kot tako je res zelo kvalitetno, zelo marmorirano, je pa dejstvo tako, da polovico je v genetiki, polovico je pa potem v prehrani, kar sem tudi že prej omenil. Živali so čez leto se na paši, čez zimo so v teh hlevih, ki smo jih prej videli, in čez zimo jih potem dajemo tudi tako pač boljšo krmo oziroma predvsem finišerjem res seno in se pravi ta šrot, da se živali pravilno zamastijo oziroma da tisto drugo polovičko zdrave genetike čim bolj zverziramo ali pa dobimo čim večjo dodano vrednost. Živali gredo na klanje približno tam od 24 do 30 mesecev. Imamo pa srečo, da tudi v tistem zadnjem momentu, ko pač moramo živali dati ven, nimamo prevelikega transporta, se imamo klavnico dobesedno za hišo ali pa 100 metrov stran od kmetije. Tako da to je zagotovo velika prednost, da so živali takrat izpostavljene čim manjšem stresu. Trenutno imamo tle v čredi 25 glav živine in to je pač tista čreda, ki, dajmo reči, ekonomska čreda, ki nam pač prinaša tudi letne prihodke, da tako rečemo. Kar se tiče prihodnosti na naši kmetiji, tako kot sem že omenil, vidimo se v proizvodni kvalitetnega govejega mesa. Zelo srčno upava oba se ženo, da bodo tudi naši zanamci, se pravi, imamo dva sinova in eno hči, da bo eden od njih prepoznal, se pravi, to poslovno priložnost in bo nadaljeval našo zgodbo. Kar se nasplošno tiče stanja v kmetijstvu, ne bom nič jamral, je pa dejstvo tako, da si moramo kmetje predvsem sami postaviti, bomo rekli, vizijo, kje se najdemo, se pravi, kje bi rabi, oziroma kaj je naš produkt, kje bi radi bili, kje je naš trg, ne smemo se nanašati na druge, ampak si moramo predvsem sami pomagati in stremeti k temu, da proizvajamo ali pa ustvarjamo hrano, čim bolj zdravo hrano. To je zelo, zelo važno. Ker če tega ne bo, potem nas bodo dejansko, dajmo reči, tujci ali kakorkoli, ali pa korporacije, kjer se obrača veliko denarja, nas bodo dobesedno zbrisali iz tega planeta in nas bojo obkrožili ali pa zajeli in ne bomo mogli delati po njihovih načelih. Torej, moja velika želja je, da res promoviramo zdravo slovensko domače in zatem tudi stojimo, absolutno. Kar se tiče kvalitete, količine so seveda majhne, manjše, ampak je to hrana, ki je zdrava in ima zagotovo prihodnost. Ja, kot se za konec podobi, če delaš, moraš pa tudi jesti, ne? Točno tako, ne. Mi rečemo, dur dela ne je, ne. Tako da, dobro tek vsi, da se bo provajte. Še nekaj domačega. Tako. Vam pa tudi, se vidimo naslednjo nedeljo in če se odpravljate k kosilu, tudi vam dober tek. Hvala.